Organsko gnojilo Bioplantella Nutrivit za borovnice uporabljamo pri sajenju in nadaljnji vzgoji borovnic. Vsebuje veliko dušika za začetno rast rastlin in pa seveda ogromno kalija za kakovostne in okusne plodove. Potresemo ga na dnu sadilne jame, nato posadimo ameriško borovnico, dobro jo zasujemo s šoto in potlačimo. Nato po vrhu posujemo še malo gnojila in dobro zalijemo.